Und wie geht's dir? Ja, mir geht's gut. Und dir? Ja, mir geht's auch gut. Also letztens habe ich auf einer Party diesen Hammer-Typen kennengelernt. Hallo? Hast du schon eine Novize? Ne. Na TV Berda sono le redi di spot o Lady Gaga? Ja? Oh, bravo! Ja, super! Ok! Ciao! Caterina se vraccia domo! Super! Kako si? Kako je bil Lucu Lucu? Ja, res, res super je bilo, ja. Ti... Jaz ti moram kaj povedati. Povej. Jaz imam bolezen. Smrtno bolezen. In... Zdravniki rečejo, da ni rešitve. Ma kaj pa ti to delaš? Ja, hočem, da se malo osedma in malo pomenva. In o čem? Ja, se še spomniš, kako super je tle enkrat bilo. Ti ravno tako delaš, kot bi bila že mrtva. Daj, ostani. Ne. Alo? Kaj? Ne res ste dobili rešitev? O, okej, v redu, gremo jaz tudi iskat. V redu, čau.